Tudi smuti, ki nam ga je pripravila Jelena, je namenjen krepitvi pljuč in debelega črevesja. Lep pozdrav! Danes je čas za predstavitev enega napitka oziroma smutija, ki bo pomagal, da okrepimo črevesje in pljuča. Treba se je pripraviti, zima prihaja in ta dva organasta stebra res zelo pomembna, da nekako lažje preživimo te zimske čase, brez prehladov, brez gripe, brez preveč sluzi. In pri tem nam bojo pomagali različna zelenjava, seveda, pa posebne začimbe v našem Zonetorjevem kotičku, ki so dobrodošle seveda vsakič posebej, če imamo kakršnokoli težavo. Tukaj imamo ohrovt, lahko so kakšni listi, ki so bolj temne, zelene barve. Ena zelenjava, ki je mogoče premalokrat uporabljamo, ki je še posebej dobra in za pljuča in za naše črevesje, naše debelo črevo, to je koromač ali komarček, ki je takega sladkega okusa, vsebuje tudi zelo veliko vlaknin, hkrati pa pomaga tako, da lajša različne vnetja, ki nastanejo posebej, recimo, ko so težave s črevesjem, ali če imamo kakršnekoli težave s krči, napihnjenostjo. V tem primeru seveda tukaj uporabljamo tudi začimbico, ki jo lahko dodajamo v kakšne juhe, enolončnice, smutije ali kakšne druge pijače, seveda tudi janež iz tiste družine. Potem imamo ingver, ki je že dobro znan, deluje seveda protivnetno, lajša različne težave, bolečine, posebej s tem prebavnim traktom, ali če imamo težave v tem zimskem času s prehladi ali recimo na splošno z grlom, sinusi, in ga vzamemo preventivno ali tudi v času, ko že imamo težavo. In seveda klinčki. Klinčki so tudi znana začimba, zdaj se že veliko več uporabljajo kot prej, so pomembni, posebej, če imamo kakšne težave s paraziti, bakterijami, glivicami, virusi, tako da v tem primeru ga vzamemo, ko imamo težave na splošno s črevesjem, ker en pa drug organ sta med seboj povezana. Če en organ trpi, potem seveda tudi trpi drug organ, posledično pa vse to, kar je povezano z njimi, se pravi koža, lahko imamo pol težave s kožo, so težave lahko, kot sem že omenila, sinusi, z bronhi, če imamo tudi težave z astmo in tako naprej. Tukaj bomo dodali še nekaj malo koristne maščobe, limoninega soka, ker C-vitamin je tudi zelo pomemben v tem času, da se uživa oziroma da tudi krepi telo, pa brez korenčka pa ne gre, zaradi tega, ker korenček tudi deluje stimulativno na vse organe, obnavlja vse sluznice, vsebuje veliko beta-karotena, močnih antioksidantov, tako to so vsa živila, ki nam lahko pomagajo, da okrepimo pljuča pa debelo črevo. Poleg tega pa lahko dodamo, to smo že omenjali enkrat, ta naš življenjski napitek je tudi zelo dobra mešanica različnih posebej za črevesje pomembnih probiotikov, prebiotikov, različna liofilizirana zelenjava, sadje, spirulina, klorela, ker v tem času tudi treba dodati čim več klorofila, da si obnovimo naše telo in prečistimo kri. Osnova je lahko voda, lahko je recimo, ker potrebujemo v tem času tudi več kisle hrane, kakšna zelnica, lahko je vodni kefir, da dobimo še bolj tistih probiotikov pa prebiotikov, tako da lahko uporabite kakršnokoli tekočino, ki je taka osnovna za ta naš smuti. Potem pa dodamo sestavine, ki smo si jih izbrali. Fajn je, da imamo tak en zmogljiv blender, zaradi tega, ker je zelo težko zmleti vse vlaknine, ki so tukaj prisotne v tej zelenjavi, ampak kot smo že prej omenjali, ne zmiksamo čisto do konca, naj nekaj teh vlaknin ostane, da jih ne uničimo. Začimbe sem pozabila, se pravi, še nekaj teh začimbic. Ne dodajmo preveč začimb, zaradi tega, ker vsebujejo zelo močna eterična olja, ki nam pomagajo seveda pri zdravju, ampak če pretiravamo, lahko nastane kakšna intoleranca ali v bistvu kakšna reakcija na splošno na tista olja. Posebej janež, zdaj ostale začimbe poznamo, ampak janež je taka ena odlična začimba, ki jo lahko uporabljamo tako, da jo pojemo. Lahko pa jo uporabljamo zunanje, če imamo težave recimo z napenjanjem, potem je dodamo oziroma segrejemo tiste semena in potem damo eno vrečko in damo na mesta, kjer nas ali boli trebuh, ali imamo kakšne krče ali napenjanje, in potem to položimo, tako vrečko toplo s toplimi janeževimi semeni, in to bo zmanjšalo tudi tisto napenjanje. Seveda, hkrati s spremembo prehrane. To gre vse eno z drugim. Tako, zdaj pa bomo
tole našo mešanico zmiksali. Oziroma spet lahko govorimo, da je to tudi ena tovrstna juha. Če dodamo še nekaj recimo alg, ki vsebuje več mineralnih soli ali recimo take dulse alge so zelo dobre, potem naredimo juho ali dodamo recimo sojo, miso pasto ali tamari in na tak način dobimo eno tako juhico, ki jo pol lahko tudi pogrejemo, seveda, ker v tem času rabimo več toplote in je dobro, da ne užijemo veliko mrzlih stvari. Se pravi. V ta naš napitek, kot sem že omenila, lahko dodamo še probiotične kulture, da jih ne mešamo skupaj in ne segrejamo v samem blenderju, ampak jih naknadno dodamo. Tako izpade taka ena gosta tekočina, pravim, zaradi tega je tudi kot kakšna juhica, lahko pa seveda dodamo še več tekočine, da je lažje zaužijemo. Prav prijeten jesenski okus.